Lepo pozdravljeni. Tokratni obzornik začenjamo v domu starejših občanov Črnomelj, kjer letos obeležujejo 33 let, odkar so sprejeli prve stanovalce in stanovalke. Jubilej so obeležili na prav prisrčen in času še kako primeren način. Pridružili so se svetovnemu plesnemu izzivu. V domu so v začetku marca obeležili 33 let, odkar so sprejeli prve stanovalce in stanovalke. Gre za obletnico, ki jim v teh zahtevnih časih še posebej veliko pomeni, saj mineva leto dni, odkar se zaposleni, stanovalci in svojci soočajo s številnimi posledicami epidemije. Ta je izjemno spremenila življenje v domu ter od vseh zahtevala veliko potrpljenja, medsebojnega razumevanja in predanosti, pravi direktorica doma. V času obdobja najhujše epidemije so veljale res težke razmere tudi v našem domu. Mi smo ves čas te razmere poskušali prilagajati tako stanovalcem kot svojcem in seveda tudi zaposlenim, ampak v vseh zadevah nismo mogli delati na ta način, kot bi si sami želeli. Danes živimo in delamo že nekoliko drugače. Seveda upoštevamo vse ukrepe, ki še vedno veljajo za preprečevanje in širjenje okužb, toda življenje nekako počasi poskušamo utiriti v normalne tirnice, če lahko temu tako rečem. Večina od 156 stanovalcev je precepljenih, cepila se je tudi glavnina od 107 zaposlenih. Še vedno seveda upoštevajo vse previdnostne ukrepe, so pa bolj odprti za obiskovalce. Pri stanovalcih, ki so bodisi priboleli ali cepljeni, se na obiske ni potrebno več naročati, niso časovno omejeni. Seveda spremljamo epidemiološko sliko, prosimo za informacije tudi svojcev o njihovih zdravstvenih stanjih, ampak se mi zdi, da smo s tem tudi veliko naredili za svojce in za naše stanovalce. Redno spremljajo oceno zadovoljstva stanovalcev z življenjem v domu in ugotavljajo, da je ta dobra. Na vprašanje, kaj je v domu najbolj všeč, gospa Julijana ali Julka, kot jo kličejo bližnji, ki je v domu šesto leto, odvrne. Vse. Aha. Tak, prijazno, osebje so prijazni in vse, pa imamo tudi dosti takih preditev. No, edino zdaj, ko je ta bila ta bolezen, ne, to nismo imeli to leto. Drugače pa bilo jako razvedrilno. V domu so močno povezani z lokalnim okoljem, zato dejavnosti ne manjka. Večkrat so bile prireditve, prihajali so pevski zbori, razna predavanja so bila, tako da nam res, da smo lahko sprejeli dom. Da, nobene težave nismo imeli. Pol so prišel rojstni dan aprila, prišli so društva, upokojenci Suhora, iz Metlike ti delavni invalidi, vsi so ga prišli obiskati, pa še razni prijatelji in tako. Pravi Bogdanovičeva, ki z možem Gabretom že 5 let biva v skupnem apartmaju doma. Telovadba je bila 2-krat, lahko je večkrat, koliko si hotel. Pa gor smo hodili tudi, da smo križanke reševali, sudokuje in tako. Skos. In pa tudi druge prireditve so prišle, kakšne pevke so prišle, pa desamovke prišla, pa parklič, pa tako. Tako da smo res bili skos so zaposleni. Še posebej veselo pa je bilo 1. marca, ko so v domu praznovali 33-letnico in sicer tako, da so sodelovali v plesnem izzivu na skladbo Jeruzalema, ki širi radost, upanje in veselje. V času epidemije se je namreč skladba viralno razširila po družbenih omrežjih ter spodbudila številne posameznike in skupine iz različnih podjetij in organizacij, da zaplešajo in tako vsaj za trenutek pozabijo na skrbi in težave. In plesal je ves dom, od kuharic, sester do zdravnika in direktorice. To je bila prava fešta. Da. Vsako nastropje imelo, mi smo imeli najzadnji, ne? In res je bilo veselo. Čeprav vemo, da ples ne reši vseh težav, verjamemo, da nam lahko da moč, da se z njimi lažje spopademo s pozitivno energijo in dobro voljo, so takrat zapisali na spletni strani doma.
da ujami, a i kolana, busovami, a u kolana. Gre za pesem Tolažbe, ki spodbuja upanje in mir v teh težkih časih. Sporočilo te pesmi je smeh, ples, povezati ljudi, širiti radost, zaupanje in skupaj stopiti v nekih težkih razmerah. Kar so v domu storili in počnejo še naprej, zato se v njem, kot smo se prepričali tudi sami, stanovalci počutijo zelo dobro. Drugi dom je. Za prizadevno in uspešno spopadanje z epidemijo so letos prejeli tudi diplomo občine Črnomelj. Nas pa je zanimalo, koliko priprav je bilo potrebnih, da so tako usklajeno zaplesali na takte popularne pesmi. Kolikor so mi povedali, sodelavci in pa stanovalci so 14 dni kar zelo pridno vadili. Vsak na svojem delovnem mestu ali vsak v svojih bivalnih pogojih. Ob rojstnem dnevu pa so stanovalcem pripravili še posebno razvajanje. Zelo lepo je bilo videti naše gospe, ko so vse imele urejene, nalakirane nohte, vse so imele narejene frizure, vsi so bili na nek način drugače oblečeni in to je pa našim stanovalcem res zelo, zelo ljubo, se pravi naš teden za razvajanje. Znotraj hiše so se sodelavci potrudili in so vse aktivnosti od osebnega urejanja, masiranja, kakšnih boljših priboljškov in tako dalje to izvedli. Ob jubileju pa že delajo načrte za prihodnost. Tako v vsebinskih sklopih naših izvajanja storitev imamo tukaj v planu kar nekaj novih projektov dela z našimi stanovalci. Seveda bomo morali tudi prilagoditi delo, ne bomo mogli v letošnjem letu delati še na ta način, kot smo prejšnja leta. Tako da se intenzivno vključujemo tudi v vse dejavnosti v lokalnem okolju in s tem se povezujemo z lokalnim okoljem in pa z našimi stanovalci. Kar se pa tiče nekje večjih del oziroma izboljšanja bivanja, kakovosti v našem domu, smo pa nekako pripravili plan preurejanja sob, in sicer tistega dela doma, kjer imamo še 32 sob, ki ne ustrezajo že danes veljavnim standardom in normativom za bivanje v domovih in bi si želeli seveda to tudi v najkrajšem času prenoviti v smislu dviga kakovosti življenja za vse stanovalce tukaj v domu. Da bo življenje in delo v domu še prijetnejše. V začetku minulega tedna nas je razveselila novica, da letošnja vinska Vigret vendarle bo, seveda v okviru danih razmer. Organizatorji največjega vinskega festivala v Sloveniji so se odločili, da naj bi bila prireditev, ki bo letos nekoliko okrnjena, v soboto 22. maja. Že 37 let zapored v maju, ko se pomlad že spogleduje s poletjem, oživi staro mestno jedro Metlike, a lanske vinske Vigredi zaradi znanih epidemioloških razmer ni bilo. Letos so se organizatorji odločili, da se prilagodijo danim razmeram in Vigred vendarle izpeljajo. Mirte se! Prosim, bo, bo! Pravim vam, da bo! Vinska Vigred bo! Če uporabim besede slavnega humorista Luigija, vinska Vigred bo, seveda bo. Letos bomo organizirali vinsko Vigred, morda bo to prilagojena trenutnim razmeram, vendar ocenjujemo, da je nujno potrebno, da tradicijo peljemo naprej.
Vigret nam vsem zelo manjka, pravi direktorica zavoda Metlika, pod okriljem katerega bodo prireditev organizirali. Ta bo letos enodnevna, potekala bo najverjetneje zgolj na Partizanskem trgu in sicer v soboto 22. maja. Vračamo se h koreninam Vigredi, take, kot je bila nekoč. Podarek bo na ocenjevanju vin in na predstavitvi naših vinarjev, doda. Predstavili se bojo naši vinarji, predstavili se bojo naši ponudniki iz hiše Belokranjskih dobroč zraven. Nekako bo zadeva usmerjena bolj v ta trajnostni aspekt. In ja, tudi šotora ne bo letos, bo pa živa glasba, če bo to le omogočeno in možno. Večji podarek bodo letos namenili tudi lokalni gastronomiji, pravi Pezdirčeva. Glede na to, da je letos pač Slovenija ta evropska gastronomska regija, bi mogoče letos vseeno malo več poudarka dali tudi na gastronomijo in sicer na lokalno gastronomijo in bomo k sodelovanju povabili lokalne ponudnike in seveda jih bomo pač nekako usmerili v to, da bi bila ta ponudba takšno, da bi lahko pač vsak vzel svojo porcijo oziroma da je bilo to pač možno na ta način nekako speljati. A glavno besedo bo na Vigredi imelo, tako kot se tudi spodobi, vino in vinarji. Pobiranje vzorcev za ocenjevanje bo v začetku aprila. Ocenjevanje bomo poskušali speljati. Upamo, da ostanejo trenutno takšni ukrepi, kakršni so trenutno v veljavi. Temu se bomo tudi prilagodili, najbolj manjše število ocenjevalcev, s tem je najbolj tudi povezano, da bo manjše število vzorcev. Upamo, da ne bo prevelik upad. Tako da se bomo poskušali držati nekih napotkov, smernic, ki so trenutno v veljavi, razporediti se v več prostorov, tako da bomo delali odgovorno. Vsakemu vzorcu, razen za vina PTP, mora biti priložen analizni izvid, prispevek po vzorcu letos znaša 15 evrov. 9. aprila pobiramo vzorce v baru Liber v Metliki v popoldanskih urah in naslednji vikend potem poteka ocenjevanje. Na letošnjem ocenjevanju ne bodo podelili šampiona tujih vin, se bodo ocenjevanje omejili zgolj na belokranjska vina. Predsednika Društva vinogradnikov, ki je seveda tudi sam vinar, smo povprašali, kakšna vinska letina se obeta. Smatram, da je kar dober letnik. Nekje smo imeli tudi lansko leto pozebo, je mogoče količinsko manj, kvaliteta je pa najbrž primerna, zadovoljiva. Tudi letošnja, čeprav okrnjena Vigret, pa ne bo minila brez kronanja nove kraljice Metliške črnine. O pogojih prijave bodo iz zavoda še sporočili, je pa že zdaj jasno, da bo letošnja prireditev drugačna. Letos bo Vigret usmerjena bolj lokalno. Seveda ne bomo pač odvračali obiskovalcev, ampak mislim, da bomo se nekako fokusirali na bližjo okolico. Kako bo organizatorjem to uspelo izpeljati, zaenkrat še ostaja stvar dogovora in prilagajanja. Časi so namreč resnično negotovi. In če pride do zaostritve ukrepov? Tudi če ne bo prireditev kot taka možna, to se pravi, če pride do kakšne zaostritve oziroma če ne pride do rahljanja ukrepov, bomo pripravili Vigret na način predstavitve vin in šampiona in vinarjev in pač ocenjenih vin na ta način, da bomo pošiljali pač pakete po pošti in da si bodo ljudje dejansko lahko naredili Vigret doma v okviru lastnih nekak teh mehurčkov. V vsakem primeru pa bodo izvedli izbor nove kraljice Metliške črnine in ocenjevanje vin. Rečemo, da se mora tradicija nadaljevati. To je tudi eden razlog, da smo se odločili, ta ožji del ekipe v Društvu vinogradnikov, posebej z našim vodjem ocenjevanjem Andrejem Bajukom, smo rekli, ocenjevanje bi bilo dobro, da ga nekako speljamo. Upamo, da bo pa tudi sama prireditev, v kakšni obliki, najbolj bolj baziramo na neko kulinarično, vinarsko zadevo, v manjšem obsegu, ne bo neke masovke, neke množične prireditve, zdaj kaj bo pa ratalo,
bomo pa videli najbolj čez dobra dva meseca. V vsakem primeru pa bo letos izvedeno ocenjevanje vin in izbor nove kraljice metliške črnine, zato ker je pač to nujno za samo kontinuiteto prireditve in se mi zdi, da je to nekaj, kar letos res mora biti izvedeno z namenom, da naša vinska vigred potem traja še desetletja. Upajmo torej, da se ukrepi čim prej sprostijo in da bomo 22. maja lahko nazdravili na 38. vinski vigredi v Metliki. V knjižnici Črnomelj so v začetku meseca v okviru splošnih knjižnic Dolenjske, Bele krajine in Posavja izvedli že drugi skupni dogodek. K literarnemu pogovoru so povabili Aljošo Bagolo, enega izmed najvidnejših ustvarjalcev v slovenskem oglaševanju. Beseda je tekla o sodobni bolezni našega časa, izgorelosti. Z najbolj nagrajevanim slovenskim oglaševalskim kreativcem na domačih in svetovnih oglaševalskih festivalih se pogovarjala direktorica knjižnice Črnomelj Anja Panjan Trgovčič. Bagola je v svoji knjigi Kako izgoreti in vzeti življenje v svoje roke, ki je bila izdana leta 2019 in je še danes velika uspešnica, podal iskreno osebno izpoved o soočenju z izgorelostjo. Izgorelost je en tak skrivnosten v bistvu pripetljaj, ki te zaznamuje za celo življenje, tako v smislu okrevanja kot tistega, kar pusti za tabo od tebe, kot tistega, kar v bistvu moraš postati v naslednjih korakih. In pri vsakem je to zagotovo drugače. Pri vsakem so tudi intenzivnost in doživljanje tega različni. In v mojem primeru je pač bila ugotovitev, da je to zagotovo neke vrste zadnji, kako se reče, ko dobiš ukor. Zadnji ukor pred izključitvijo, ki ga pač moraš vzeti zelo resno. Izgorelost je samo ohranitveni ukrep, dodaja. Telo se namreč upre in se ne dovoli več ujeti na limanice. Naporno kot je, brutalno v bistvu, kot je, neizprosno kot je, je v tem nekaj blagoslova in kot pišem zdaj v drugi knjigi, ki nastaja, je pravzaprav bolečina in nesreča sporočilo življenja, da mu je mar za nas. In ko si pač to dovolimo razumeti, ko dovolimo, da življenje vidimo kot v bistvu nenehno sobivanje nasproti, med katerimi moramo znati švigati ali pa živeti celo, je potem vse veliko, veliko lažje. A pot navzgor oziroma nazaj k sebi ni enostavna, ker izgoreli posameznik na zunaj ne kaže kakšnih posebnih fizičnih znakov, ga marsikdaj okolica ne vzame resno. Ko si priznaš, da se ti to ni zgodilo zato, ker bi bil prešibek in razumeš, da se ti je to zgodilo, ker si bil predolgo premočan, je to v bistvu nekaj, pri čemer si tvoja duša malo oddahne in gotovi, aha, mogoče pa je še upanje tam zgoraj. V življenju živimo veliko vlog, tako Panjan Trgovčičeva, in ravno želja, da bi bili v prav vsaki vlogi popolni, od nas terja ogromno energije. Če pogledamo tebe, si mož, partner, oče, brat, sin, direktor, prijatelj. Se pravi, množica teh nekih vlog, katere moramo igrati, pa ne kot igralci, katere želimo v bistvu igrati zelo avtentično, zelo prijazno. In v bistvu, ko se zavedamo tega, da mogoče pa v kaki vlogi nismo tako dobri, kot si bi želeli biti, si občutil kdaj, da je tebe to prav tako obremenjevalo, da v eni stvari pa
nisi tako dober. Bagola odgovarja, da je težava ravno v tem, ker nam je zapovedano vsem blesteti. Še v 18. stoletju je 93% Slovencev bilo tlačanov in poljedelcev. In v bistvu se ta štafeta nekako iz roda v rod še vedno predaja, ki v bistvu zaznamuje naš pogled na svet. Zato se je ob današnjem vse bolj hitrem tempu življenja pomembno znati ustaviti, si prisluhniti in najti kanček utehe za bolj mirno življenje. Če pa do izgorelosti vendarle pride, je nujno poiskati pomoč. Bagoli je najbolj pomagala psihoterapija, ki bi, kot pravi, morala biti dostopna prav vsem. Svoje duševno zdravje, pravi, jemljemo premalo resno. Zelo mi je žal, da je slovenski parlament pred leti zavrnil novelo zakona o psihiatrični oziroma psihoterapevtski oskrbi že znotraj osnovnega zdravstvenega zavarovanja. In mislim, da bi vsi državljani morali imeti dostop do terapije. Dejstvo je, da pač je telesno zdravje veliko bolj materializirano, vidiš ga, ne? Čeprav, okay, ne vidiš noter v telo, veš pa, da se stvari ne odvijajo, kot je prav. Duševno zdravje se nam pa zdi nekaj abstraktnega, ne? Vse se malo tu pa tam poveselimo, pa je, ne? Sej bo, ne? Ja, tako, sej bo, ali pa ja, pač tak, ja, življenje je težko, glej, ne počutim se, ne počutim se dobro. To traja, ne? To pač, in tu je ta tabuiziranost tega področja na zaskrbljujoče visoki ravni. Sploh zdaj med epidemijo dodaja in pravi, da epidemija duševnih bolezni traja že veliko dlje, korona razmere pa te še poglabljajo. To je še posebej težko v Sloveniji, ker je prag bolečine tako visok, tak lahko nosimo bolečino do res skrajnih zmožnosti, ne? In se nam morajo res zgoditi grozne stvari, da sploh spregovorimo, kar je tudi očitno v mojem primeru. In ko pač se je zdaj to tudi v karanteni, ne, postavilo pod vprašaj, marsikdo je izgubil službo, marsikdo je moral razmišljati prav preživetveno, strateško. In to so v bistvu veliki napori, težke stvari in to se zdaj sesuva v prah. In zato je drugi val te epidemije zagotovo tisti, ki bo v ospredje prinesel težave na našem čustvenem področju, zato ker se pač to mora urediti. In uredilo se bo le tako, da dovolimo težavam priplavati na plano ter se z njimi soočiti, pravi Bagola. Ker če to nenehno potlačuješ, ne? Slovenci recimo jezo potlačujemo, ker pač je bilo bodi priden, ne govori nazaj, bodi tiho, ne? To je pač ultimativno bilo. In seveda vso to jezo, ki smo jo ob tem začutili in to nemoč, smo usmerili vase. In ko jezo usmeriš z vase, si destruktiven. Alkoholizem, droge, odvisnosti. Kar opisuje tudi v svoji knjigi, ki je bila, kot je dejal med pogovorom v prijetnem ambientu ob reki Lahinji v Črnomlju, oblika terapije pri njegovem okrevanju. V pripravi pa ima že novo knjigo, ta bo na temo sreče. Dan danes nam je zapovedano, da sledimo vsem zahtevam tehnologij, ki jih v bistvu naše telo evolucijsko jim ne more slediti. In pač mi vse to ponotranjamo in smo nenehno na razpolago, odgovarjamo na maile ob 11. zvečer, ob 5. zjutraj, neodgovorno se počutimo že ob enem neodgovorjenem klicu. In druga stvar, ki so jo pa nekako prinesle tehnologije, oziroma predvsem družbeni mediji, je pa ta zahteva po nenehni sreči. Da se nenehno oprizarjamo krasni, sfiltrirani, nasmejani, zadovoljni. To zato, ker algoritem te naše uprizoritve bolj nagrajuje z všečki, z komentarji in novimi sledilci. Tako si oprtamo bremena sreče in pozabljamo, da smo celovita bitja s paleto različnih čustev, ki morajo biti vsa izražena, tudi tista, ki niso družbeno tako zelo zaželena ali všečna. Celotni spletni literarni pogovor si lahko ogledate na YouTube strani Knjižnice Črnomelj.
Pazite torej nase in na svoje zdravje, tudi duševno, mi pa se znova vidimo čez 14 dni. Nasvidenje.